Zaščitna obleka S-Guard StarTech. Oglejmo si posebnosti jakne. Ergonomsko oblikovan ovratnik s prilagodljivo širino. Vodoodporna kapuca, kompatibilna s čelado. Na zgornjem delu rokavov se nahajajo žepi. Jakna je na predelu komolcev raztegljiva. Dvojno nastavljiv žep za radijsko postajo. Široki tovorni žepi s sistemom za nadzor teže se razširijo in znižujejo pritisk na telo. Podaljšan zadnji del jakne. Žep za spetilko. Posebnosti hlač. Udoben sistem z naramnicami, ki so snemljive. Prilagodljiv pas. Široki tovorni žepi na hlačnicah s sistemom za nadzor teže se razširijo in znižujejo pritisk na telo. Hlačnice v predelu gležnjev nastavljive po širini. Na predelu kolen so hlače raztegljive, imajo tudi kolensko zaščito. Zanka v hlačnicah za zapenjanje hlačne škornje preprečuje drsenje. Nov ergonomičen dizajn s posebnimi raztegljivimi conami in pametnimi funkcijami ponuja maksimalno svobodo gibanja med intervencijami, kjer je potrebno tehnično posredovanje. Ne glede na področje reševanja, ojačan predel na komolcih in kolenih ščiti pred odrgninami in daje možnost maksimalne gibljivosti. Obleka je na voljo v različnih barvnih kombinacijah in velikostih.